A ti lahko še eno zgodbo povem? Naslov zgodbe je Vse je spet v redu. Poslušaj zdaj. Ko so enega zen mojstra vprašali, kako se počuti, je vedno odgovoril, da je v redu. Končno ga je eden od njegovih učencev vprašal: Učitelj, kako je mogoče, da vam je vedno tako dobro? Ali nimate nikoli slabega razpoloženja? Seveda ga imam, je odgovoril mojster. Toda, ko sem v dobrem razpoloženju, je vse v redu. In ko sem v slabem razpoloženju, potem opravim delo, ki je potrebno. In potem je vse v redu tudi takrat. To je zgodba, ki bi jo vsak človek na tem planetu, veste, mogel razumeti. Ampak primer. Imaš svojo hišo in je blazno umazana. Ne vem, otroci so hodili z umazanimi čevlji in tako dalje. In za tvoje zdravje in za tvojo tudi psihično dobrobit rabiš imeti kakor toliko čisto okolje. Ampak recimo, da je to pravilo, katerega ti nočeš delati, ker si preutrujen, ker bi raje šel na veselico, pa jedel torto tam ali pa ne vem kakorkoli že. In ti lahko zbežiš stran od tega dela, lahko greš igrati video igrico, lahko greš na veselico, pa se ga napiješ, koliko je dobro, ker ti se kao boljš delati, kakor pospravljati hišo. Ampak ti, ko priješ domov, je hiša še vedno umazana. In ta umazanija se bo še bolj nabirala. Ti mogoče to, ko greš na veselico, pa igrati video igrico, pa karkoli že ljudje delajo, jaz se mogoče počutiš dobro, ker nisi v tem in ti v tem ni treba razmišljati. Ampak dejstvo je, da se moraš v to pol vrniti. Vsako nerazdelano čustvo, vsaka nerazdelana misel, ne obstaja nobena droga, substanca, zabava, okoliščina na tem svetu, ki lahko to reši. Lahko povzroči, da to pozabiš, ampak tega ne reši. In prej bojo prišle posledice tega. Ker ko je hiša dovolj umazana, ko se neprezračena, se razvije plesen, zaradi plesni zboliš, končaš v bolnici in tako dalje. Prej pač to pride za tabo. In ne, ni drugega, kakor če hočeš, da spet vse v redu in da si v zdravem okolju, kakor da zagrabiš vedro, pa da zagrabiš metlo in da pač opraviš delo. Ampak, ko opraviš delo, vsi, ki ste kadarkoli pospravili svojo hišo, ste čutili, da je bilo potem, da ste lažje dihali. In da v bistvu, ko ste se toliko težko lotili pospravljanja, ko ste videli rezultat tega, ste bili srečni, ste se dobro počutili in pa se nekaj dobro zgodilo. Isto je z duhovno rastjo, isto je s tečaji. Zato ljudi vabimo na tečaje, zato ljudem damo predloge, naredite na sebi, naredite nekaj na kaotične mislih, na živčnosti, na nervozi, na teko, naredite. Zaradi tega, ker ja, lahko pač igraš video igr, lahko gledaš filme, lahko greš na veselice, lahko ne vem kaj delaš, lahko greš na dopust, ampak ko priješ domov, bo vse tisto, kar tebe mori, zaradi česa sploh si nervozen, živčen in tako naprej, bo ostalo pri tebi. Ti ne moreš 24 ur na dan, ti moraš bivati sam s sabo. Ti ne moreš 24 ur na dan bežati v zunanje stvari in prej te stvar ujame. In vedno več, ko je pač te, torej, ne bomo rekli umazane, ampak težke energije, mi smo s to hišo samo najdeli prispodobo, vedno težje je to pospraviti, vedno več je napora in vedno hujše so posledice. Zato pač vzameš metlo, v našem primeru je to dobro, ker so naše metle zabavne. Torej, naše metle so tečaji. Naše metle so tehnike, ki res delujejo. A veš, veliko lažje je iti meditirati, pa poslušati enega izmed nas, pa imeti trenutke, kakor ja, fizična metla pa sesalc. A ne? Tako da, in če vam mi lahko karkoli pomagamo, zato da bo spet vse v redu, sem vam zdaj povedala eno tako poučno zgodbo, zakaj bi to delali in najdi si tisto, kar ti bo pomagalo in te bo umiril, ker potovanje duše.si za tebe to ima.